sej otroci so luškani, prav, sej nisem nek pedofob, sej so luškani, ampak z njimi so problemi. Vedno so problemi z otroci, kaj ni res, ne moreš ga vzeti sabo v trgovino, ko greš nakupovati, ker bo ful preglasen, bo delal probleme, ne moreš ga pustiti v avtu od zunaj zaklenjenega par ur na soncu, ker ful preveč miren. Sami problemi so, kakor obrneš. Vem, ker enkrat sem tudi z mojim nečakom, starejšim, imel en tak čuden zaplet, ker enkrat sem našel na netu nek recept, da če zmiksaš bučna semena v mleku, dobiš ven ful hranljiv napitek. In meni se je zdelo ful smešno temu govoriti semenska tekočina. Ja. Ni bilo več toliko smešno, ko je moj nečak rekel v šoli, da ve, kakšen okus ima semenska tekočina. Ker je probal pri stricu. Ja, glejte, une socialne delovke niso ploskale.